Hej fol, ko ste kaj? Dobrodošli v še en video, posvečen zim zeleni temi slovenskega humorja, policajem. Ja, vici o policajih so pri nas bolj ponarodeli kot velikonočna potica, decembrski kuhanček in bavdek. Ampak zadnje čase jih sploh več ne rabi pisati, ker se eni policaji, odkar so odkrili internet, smešijo kar sami od sebe. Kot primer si za začetek poglejmo pesem Specialec policist. Specialec policist, težka mu je pot. Ne vem, če ste ujeli, ampak tukaj začne petje v komadu ene pol sekunde pred njim. Specialec policist. Ja, zgleda je ta fantina malo zaostal. Mislim, s petjem. No, ampak če ste mislili, da se ta komad čudno začne. Prisoten mora biti, vedno se povsod. Kaj so te zvoki v komadu, se sprašujete? Ne vem, ampak odkar sem jih slišal, jih ne morem nehat sanjat. O moj bog, kaj lahko začne nazaj pet, to je slabše, to je ful slabše. A ja, pa v Kopru je bilo to snemano. Zdaj vem, zakaj zadnje čase ni več toliko rip. Specialec policist, za svoj narod dal bi kri. Večina tega komada je zgleda ta tip, ko tam stoji in malo neprijetno densa, medtem ko se ozadaj vrti najbolj Matej Železnik instrumentalna glasba, kar sem jih slišal zadnje čase. Ker je prej zamujal, zdaj rajši prehiti, kdaj se vklopi vokal, da popravi slab vtis. Pač, nočeš da izpade, ko da sploh ne poznaš lastne pesmi. Izselitve in gorja, izkušnja jaz. Zakaj se v tem videospotu zadej toliko sliši veter? Slovenca, saj tu. Če je že stvar snemal na playback, kaj ni mogo dati vsaj original audija notri? Zakaj tukaj poslušamo posnetek posnetka z malo ambientalnega hrupa zraven za nameček? Kaj je to? Te obrvi. Meni se vedno bolj zdi, da eni te ljudje so malo specialni že preden grejo v policijo. Specialec policist, za slovenski roči vin, torej ti Slovenec, bodi brez skrbi. Ne vem, kako bi nas lahko karkoli skrbelo, zdaj ko vemo, kako kompetenten folk bdi nad nami. Imajo oni to. Jaz sem čisto brez skrbi. A ja, pa ko sem poslušal ta komad, mi je YouTube iz nekega razloga predlagal zdravem video o življenju z IQ-jem pod 83. Kakšen naključje? In ko smo že pri skrbeh, ne vem za vas, ampak dosti krat se vozim kamokoli in mobilni podatki niso vedno najboljši, tako da potem se moram dosti krat povezovati na ta javna Wi-Fi omrežja, ki vsaka toliko sploh niso zaščitena. Kar pomeni, da lahko naključni ljudje vidijo, na katere strani se povezujem in če stran ni zaščitena, celo pridejo do mojih osebnih podatkov. No, v takih primerih jaz preprosto prižgem VPN in bam, noben več ne more vohuniti, kaj gledam. In če bi tudi vi radi imeli eno skrb manj v življenju, preizkusite Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker boste lahko tako surfali po internetu anonimno in varno. Zato, ker so nekatere storitve opazno bolj poceni iz drugih držav. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Uporabite mojo kodo Marko za dodatne 4 mesece brezplačno preko linka v opisu. Ok, zdaj pa pejmo nazaj na video. Ko smo že pri policiji in Kopru, par let nazaj so se možje v modrem odločili objaviti tole genialno biznis priložnost.
Prodamo 500 litrov uporabljenega dizelskega goriva. Poziv k oddaji ponudb. Kaj? Policija prodaja 500 litrov že uporabljenega dizelskega goriva iz policijskega čovna. Zainteresirani ponudniki naj svoje ponudbe oddajo do 9. marca 2022 na naslov Ministrstvo za notranje zadeve, Štefanova ulica 2, 1501, Ljubljana. Gorivo se nahaja v Kopru. Kje pa drugje? Najnižja ponudbena cena znaša skupaj 680 evrov. Kupec na svoje stroške in skladno z veljavnimi predpisi o prevozu nevarnega blaga poskrbi za izpraznitev oziroma prečrpanje in odvoz goriva. No, seveda ni treba posebej razlagati, da so komentarji na to objavo bili brutalni. Jaz pa prodam rabljena drva, če kdo nuca. Jaz jih vzemem eno vedro takoj. Mislim, kaj jih ni škoda vrš stran, to je treba samo oprati in ponovno uporabiti. Tako kot flaše, WC papir, kondome. Gospodje, za tole nafto se bo verjetno težko našel kupec. En liter prodajate po euro 36, današnja cena na črpalki pa je euro 442. Razlika pri 500 litrih je 40 evrov, s tem, da se bi kupec mučil s prečrpavanjem. Bo treba malo spustiti ceno, pa bo mogoče zanimivo za kakšnega koprečana. Je oplemeniteno s 3% kondenza in 0,5% usedlin, še poceni je. Ja, samo res, noben ne pomisli na vse aditive, ki jih že vsebuje. In pol naj vas narod res njemlje z takimi objavami. No, čakajte malo, samo rabljen dizel prodajajo po praktično nabavni ceni in zdravim pričakujejo, da boš vse naredil sam. Kaj je tle tako neresnega? Naj ugibam, če bi kdo objavil, da prodaja rabljen iPhone za 5% manj kot je nov in vse, kar rabiš narediti, je samo gajit iskat v medvedjo ogrado v živalskem vrtu, tebi spet ne bi bilo kaj prav, a? Ampak, pojdimo kar na naslednji video, ki sem ga našel in se dogaja... Nikoli ne boste ugali nikje. Prisežem, da jih nisem načrtno iskal. Ma zakaj si se spet ustavil? Oprosti, Barbi, moram nekaj opraviti. Ma kaj že spet? Ma če smo ravno kar na bencinski. Se še komu zdi, da je malo dolgo trajal ta pogled od tipa? Kot da ga je ta njen komentar, da hodi pogosto na WC, toliko razpizdu, da bi jo najrajši samo upalo. Že cel mesec mi najeda s temi glupimi komentarji, ampak ne morem, ne smem, imam enega malega otroka in še enega na poti, pa težave s prostato, zato hodim tako pogosto na WC, okej? In ne morem si privoščiti zgubiti te službe, ker drugače ne bom več imel zdravstvenega zavarovanja, zato jo moram prenašati dan za dnem, teden za tednom, dokler mi ne bo en dan samo dovolj in bom vzel to pištolo in pof... V glavnem nekako se zaobvlada in gre ven. Policistka ga čaka in med tem... Hej, če si ti Barbi, ne? Čau, ja? Če niste po okolici uganili, da se to dogaja v Kopru, ste pa lahko po njenem... Čau, ja? No, sem zelo vesel, da sem te končno našel. Sem bil pri tebi doma, pa te nisem dobil. Ja, ma za praznike delam, da so ljudje varni. No, sem zelo vesel, da imamo tako pridne policistke in policiste. Imam darilo za te. Voli. O, ma hvala lepa. O, ma ke lepo. Božiček jo obdaruje, ampak sledi twist. A si kaj pozal, Božiček? Čau, kaj je kakšna Barbi tukaj? Ja? Zakaj vedno reče ta ja, kot da je vprašaj na koncu, kaj ni sigurna, kako se kliče? Mislim, ni spet dvakrat zarečt, je blond policistka. Zvoli, vesel Božič. Luka? Ja, ali Luka ali Božiček. O,
wow, on prvi božiček je bil pravi! Zanimivo je, da je ta video posnela prav policija, ker igra notri je kriminalna. V bistvu edino bolj kriminalno v tem videu so dejanja policajev tle notri, ki jih zgleda, ko so v službi, ne briga 5% za zakone. V par minutnem videu nam tako postrežejo z parkiranjem na pločniku izven nujne vožnje, puščanje sumnivih predmetov na javnem mestu, opravljanje osebnih opravil v službenem času, prejemanje daril kot uradna oseba, da niti ne omenjamo Božička, ki ilegalno prečka meje in kar leti brez izpita. Mislim, v poprečnem rap video spotu je manj kriminalnih dejanj kot v tem promo videu od policije. In tukaj bom mogel rezati ta video, ker je že tako presenetljivo dolg. Tako da lajkite ga, če hočete videti tretji del in naročite se na moj kanal, ker pol bom res vesel. A ja, pa preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, čau!